Ja, v smislu kandidature je po eni strani, da s uspehom liberalnega foruma, s tem, da pride ta stranka v avstrijski parlament, preprečimo udeležbo v avstrijski vladi skrajno desnih strank, namreč Svobodnjaške stranke oziroma Haiderjeve stranke. Brez liberalnega foruma v parlamentu nam grozi namreč nevarnost, da brez udeležbe teh dveh strank ne bi bilo večine. Po drugi strani pa je ravno za koroške Slovence seveda važno, da bojo po vsej verjetnosti ravno v naslednjih mesecih odločali v državnem zboru o uresničevanju ustavnega sodišča, o dvojezični topografiji v uradnem jeziku in reformi zakona v narodnih skupinah. In tukaj je seveda, mislim, da izrednega pomena, da je zastopnik v parlamentu, ki lahko avtentično zastopa interese manjšine. In upam, da bo v tem smislu kandidatura uspela.